Dragi gledalci, pogosto vas ujezimo zaradi tega, ker v naših testih ne navedemo točne cene avtomobilov. No, žal nam je za to, ampak imamo dva razloga. Prvi razlog je seveda ta, da cene zelo varirajo glede na opremo in zato se nam zdi včasih smiselno, da pač vam damo en tak optimalen približek, tako, za občutek, čez palec. Bolj ključen razlog pa je ta, da na nacionalni televiziji točnega podatka niti ne smemo navesti. Še posebej, če zraven povemo, da je ta cena ugodna. Namreč po internih pravilih se to šteje kot reklama, kot spodbujanje k nakupu. No in to nas danes postavlja v kar nezavedljiv položaj, namreč danes imamo opravka z avtomobilom, pri katerem je pa ugodna cena bistvenega pomena. Ja, strinjamo se z vami, če je pri Mercedes-Benzu glavna prednost ugodna cena, potem gre res za nek narobe svet. Ampak še bolj čudno pri vsem tem pa je to, da ni Mercedes tisti, ki dela narobe, ampak da je v resnici naroben pravzaprav kar svet. Namreč ta naš avtomobilski svet se je tako zelo spremenil, da danes praktično nimamo več tistih klasičnih družinskih avtomobilov, vsaj takšnih, ki bi bili dosegljivi poprečno visokim družinskim dohodkom. Nimamo več tistih klasičnih enoprostorcev, ki bi recimo zagotovili tudi mobilnost družinam s 3 majhnimi otroki. Kar smo včasih poznali pod pojmom klasičen družinski enoprostorec, no to so danes postali veliki luksuzni kombiji za 50 in 60 tisoč evrov. Pod pojmom družinski avtomobil nam danes prodajajo tudi velike prestižne terence, nekateri med njimi imajo tudi 3 ločene sedeže, ampak večinoma so to klasični terenci, ki pa le s težavo sprejmejo 3 otroške sedeže. Potem danes imamo na razpolago tudi še enega konkurenta temu avtomobilu, pri katerem pa so cene pogosto tudi bistveno višje, ker nam lahko ponuja tudi bistveno več opreme. In potem tistih klasičnih slovitih Citroenovih, Berlingov in pa Peugeotovih Rifterjev, no tudi teh danes praktično nimajo, zato ker se je skupina Stellantis odločila, da so te avtomobili tisti prvi na vrsti, da postanejo polno električni avtomobili. No, družinam dosegljivi družinski avtomobil je recimo lahko tudi nova Dacia, ki pa se seveda hvali s tem, da je osnovna. Je pa tu še en model, in sicer Renault Kangoo, novi Renault Kangoo, ki pa ga v Slovenijo ne bo, ker so pri slovenskem uvozniku ocenili, da bi ta avtomobil kupilo premalo Slovencev. No, pri Renaultovem partnerju v tem projektu, pri Mercedes-Benzu, se pa z Renaultom ne strinjajo. Zato imamo danes priliko, da preizkusimo Renaulta Kangooja s 3-krako zvezdo na nosu. Citana ne boste našli v ponudbi Mercedes-Benzovih osebnih vozil, našli ga boste med Mercedesovimi dostavniki. In to se čuti. Tega ne gre skrivati. Citan ima namreč tukaj v kabini trdo oziroma trpežno plastiko. Citan namreč kljubuje trendom in to ne samo s ceno, pa ne samo s tem ugajanjem družinam, ampak tudi z možnostjo dizelskega motorja. Ta stane do evra enako kot pa močnejši bencinski motor v ponudbi, ampak njegova glavna prednost je pa seveda to, kar imajo družine rade. Spravi dolga potovanja in pa vikend izlete. Namreč ob porabi slabih 6 litrov je seveda s tem avtomobilom moč potovati bistveno dlje kot pa recimo z električno konkurenco. Vsaj 2-krat, če ne celo 3-krat dlje. Se je pa z električnimi konkurenti seveda bistveno bolj prijetno voziti, namreč temu dizlu v skrajno nizkih vrtljajih kar izrazito primanjkuje moči in zato je treba z ročnim menjalnikom kar precej migati. Ampak seveda, doseg šteje. In čeprav je vožnja dostavniška, pa je vendarle tudi močno mercedesovska. Namreč tu dobite Mercedesov volan, dobite klasično Mercedesova stikala, predvsem pa dobite mercedesovsko čvrstost in pa Mercedesovo vozno natančnost. Tu ni tistega francoskega guncenja, tu dobite nemško udobje. Ampak še enkrat, pri tem avtomobilu res ne rabimo pretirano izgubljati besed z primerjanjem z direktno konkurenco, ker je te direktne konkurence zares malo. Konkurenca so namreč kar vsi drugi avtomobili na trgu.
Konkurenca je torej ali cenejša, pa bolj cenena, ali bolj šminkerska, pa tudi dražja, ali je električna, se pravi z električnimi omejitvami, ali pa bistveno bolj luksuzna. Pri Renaultu imajo torej kar prav, ko ocenjujejo, da verjetno prav veliko Slovencev ta avtomobil ne bo navdušil. Ampak tiste družine, ki jim pa ta avtomobil ustreza, no tiste družine pa verjetno zdaj skačajo do stropa od veselja. In ja, strinjamo se, narobe svet je, da jim je to cenovno dostopno mobilnost ponudil prav Mercedes-Benz. Ampak ni še konec teh ampakov. Zdaj, ko imamo končno spet en avto, v katerega lahko spravimo 3 otroške sedeže v štric, no zdaj nam falijo ustrezni otroški sedeži. Namreč ni vseeno, kakšne sedeže spravimo v ta avtomobil. Namreč aktualni sedeži so se namreč močno razširili. Predlagam, da si vzamemo čas in pogledamo, kakšna je aktualna ponudba otroških sedežev z vašim naslednjim klikom.